Reka se je prebudila, vsi živijo za klub in vsi častijo Slovenca. Kek je Bog! Bog je radnik, jer je pravi Slovenac koji samo zna šljakati, ništa drugo. Kek, najboljši, ne? Štajerc, dobra vina, dober človek. V letu in pol je zgradil evropsko ekipo, naučil jih je, kako igrati hrabro, samozavestno in tako so tretjič dvignili Rabuzinovo sonce. Najbolj trener v Hrvatskoj, nadam se, da će biti još dugo s nama, da nas može ovako vrhunski voditi i da će još biti trofeja. Da morda že naslednje leto v ligi prekinejo 9-letno prevlado Dinama. Mi prihajamo, ampak moramo ogromno delati in naj bo tale zmaga danes pravzaprav tem ljudem, ki so postavili vse to skupaj na noge, en nov zagon. Kup je naš! Kup je naš! Dinamo pusti 2krat na 0. Jaz mislim, da je to pravi rezultat, velik kompliment fantom, predvsem pa ena nagrada fenomenalnemu ambientu. Takole je Rijeka po 8 letih znova dvignila pokal tudi z izdatno pomočjo trenerja Keka. Pol ure po koncu tekme se zabava tole na Kantridi še vedno nadaljuje, počasi pa se bo preselila na mestne ulice. Nijedan trener u Hrvatskoj nikada neće biti kao Kek. Nikada. Volimo Rijeku, najviše na svijetu, prvaci smo cijeloga svijeta. Kek je kralj universa. Več kot 10.000 navijačev je v polnoči osvetlilo osrednji Reški trg, nogometaši pa tudi Kek so peli in plesali še dolgo v noč.